Impresionizem. Impresionizem v likovni umetnosti imenujemo način upodabljanja predmetov in figur, kakor so videti v spreminjajoči se svetlobi. Impresionizem se je razvil v Franciji konec 19. stoletja. Čeprav je bil izraz impresionizem sprva posmehljivka za dela, ki jih je kritika dojemala kot nedokončana, se je obdržal kot ime za novo gibanje. Pisci so slike impresionistov razlagali kot spektakel narave, neba, zelenja, vode in luči, ter poudarjali, da hoče impresionistični umetnik naslikati bežne vtise na mrežnici, da bi pokazal, kako je vsak trenutek enkraten in ga ne bo nihče nikoli več videl. Skupino slovenskih impresionistov sestavljajo štirje slikarji: Ivan Grohar, Richard Jakopič, Matija Jama in Matej Sternen. Nastopili so na začetku 20. stoletja in se v Münchnu prvič srečali s francoskim in nemškim impresionizmom. Smo pred najpomembnejšo sliko Ivana Groharja, Sejalec. Navdih za sliko je Grohar dobil na enem od potepanj v škofjeloški okolici, ko je videl kmeta pri delu. Na to je podrobno domislil še ozadje. Na platnu lahko opazujemo značilni način Groharjevega slikanja z lopatico. S polaganjem barve je slikar posnemal grudice zemlje in celo sejalčev gib.